Kdo med vami čuti, da se svet spreminja? Jaz si bom upal samozavestno danes trditi, da vem, kaj je rešitev za ta svet. In še bolj samozavestno bom dodal, da verjamem, da je to lahko konkurenčna prednost Slovenije in njen najboljši izvozni artikel. Zdaj, zanimivo je seveda, ko omenjamo spremembo sveta, so zanimive besede, ki jih slišimo. Čutimo, energija, holizem, intuicija, meditacija. In to ni več neka obrobna tema, ki se dogaja zgolj in le v zaprtih kleteh. Ampak o tem govorijo poslovneži, ki verjamejo, da na različne načine z meditacijo dobivajo boljše poslovne rezultate. O holizmu, o zadevah energiji razpletajo konec koncev tudi akademiki. Mi imamo in živimo v svetu, kjer zelo različni ljudje, misleci, delajo nove pristope. Na sliki je Dana Zohar, ki je ustanoviteljica duhovne inteligence in duhovno inteligenco utemeljuje s kvantno fiziko. Temelj duhovne inteligence pa je vprašanje, zakaj. In jaz si bom upal trditi, da vse premalokrat se mi sprašujemo, zakaj. In če mi to ne verjamete, potem poglejte naokoli najmlajše otroke. Oni stalno sprašujejo, zakaj. Moja mama pravi, da sem bil najbolj nemogoč otrok, ker sem za vsako vprašanje, za vse zadeve imel vprašanje, zakaj. Potem sem imel še en slavni stavek, da za to ni noben odgovor. Potem pa gremo čez nek proces, pridemo v šolo, pridemo v neke izobraževalne inštitucije, pridemo v službo in več se ne sprašujemo, zakaj. In zakaj ne? Zato, ker zakaj ni več neko dobrodošlo vprašanje. Zakaj pa ni dobrodošlo vprašanje? Pa ne ostane domača naloga za vas, da o tem razmišljate. Josephine Green je ena izmed zanimivih dam, ki sem jo nedavno spoznal in ona razvija en poseben koncept, ki mu pravi From Pyramids to Pancakes. In trdi, da gre ravno v to smer tudi razumevanje sveta. Da ni več nekih hierarhičnih struktur, ni več piramid, ampak svet začenja delovati na podlagi palačink, na podlagi neke zelo ploščate zadeve, brez nekih hierarhičnih elementov, kdo je bolj pomemben, kdo je bolj glavni, s kom lahko komunicirate, s kom ne smete komunicirati. In ko govorimo o novi priložnosti za vse nas, ne za vas, ampak za vse nas, si upam trditi, da je zadeva zelo preprosta. Je ena beseda in ta beseda, v katero močno verjamem, je sodelovanje. In danes bi rad o sodelovanju malo več govoril z vami, kot o novi priložnosti za vse nas. Zakaj? Zaradi, ker verjamem, da bi sodelovanje lahko bilo za Slovenijo izjemen izvozen artikel. Pa se boste zdaj začeli verjetno smejati, pa boste rekli, pa ja ne, Slovenci, kako pa znamo sodelovati. Ja, absolutno, imate prav. Problem sodelovanja je v osnovi v tem, da ga ljudje ne razumejo, da je to delo. Ampak vsi pričakujejo, ali pa večina, ki gre sodelovati, o super, če bom sodeloval, bom pa manj delal. Fino. Ne. Uspešno sodelovanje se zgodi takrat, ko sta dva pripravljena delati več, delati skupaj in v pravo smer. In verjetno je to tudi eden ključnih elementov sodelovanja. Zdaj, ko govorimo o sodelovanju, je verjetno najboljša ideja, da se sprehodimo v naravo. Mi lahko na sodelovanje gledamo zelo različnih perspektiv. Biologi najraj pogledajo v naravo in verjetno nam narava da mnoge odgovore na to, kako in na kakšen način lahko sodelujemo. In mi dovolite, da preberem eno zanimivo zgodbo, ki ste jo morda slišali, in sicer, ki jo je na nek način spisal Milton Olson in pravi takole. Prejšnjo jesen ste videli gosi, ki so letele proti jugu v obliki črke V.
Premišljali ste, ali so znanstveniki že ugotovili, zakaj tako letijo. Vsaka ptica, ko zamahne s krili, ustvari zagonski veter za ptico, ki ji neposredno sledi. S tem, ko letijo v obliki črke V, celotna jata leti 71% hitreje, kot če bi vsaka ptica letela samostojno. Ljudje, ki so usmerjeni na nek skupen cilj in čutijo vsaj nekaj skupinske pripadnosti zaradi medsebojnega zaupanja, potujejo hitreje in enostavneje. In tudi gosi, če nekaj pade iz jate, takoj začuti močan udar vetra, saj prednja ptica ne zagotavlja več zaščite. In zato se ta gos vrne nazaj v jato. In če bi bili ljudje vsaj malo podobni gosem, bi v taki obliki ostali ne glede na to, ali vodimo ali sledimo, kajti sprejeli bi tujo pomoč in tudi sami bi pomagali drugim. Ko se gos utrudi, najprej spusti močnejšo gos naprej. Normalno je, da se pri zahtevnejših opravilah menjamo. Tako ljudje kot gosi smo konec koncu odvisni drug od drugega. Gosi iz ozadja z glasovi spodbujajo tiste spredaj, da obdržijo svojo hitrost in jih pri tem spodbujajo. Ljudje se moramo prepričati, da naši klici iz ozadja tiste spredaj spodbujajo in nekaj drugega. In končno, verjetno zelo pomembno, ko gos zboli ali je ranjena in izpade iz jate, jo dve gosi spremljata in ji pomagata pristati. Z njo ostaneta toliko časa, da je zopet sposobna odleteti oziroma da ostane na tistem koncu. Šele takrat zopet vzletita sami naprej ali pa se pridružita kakšni drugi jati. In če bi bili ljudje vsaj malo podobni gosem, potem bi morali stati drug ob drugem, tako v dobrih kot v slabih časih. In če se vrnemo nazaj k naravi in to povežemo z ljudmi, potem pridemo do hrane in pridemo do tega, da smo morda nekoč že znali bolj sodelovati. Zdaj, ko sem rekel hrana, jaz takoj, ko nekdo reče hrana, pomislim na čokoladne torte in vam na skrivaj seveda povem, da je z mano najlažje sodelovati preko čokoladnih tort. Takrat sem najbolj produktiven, takrat se najraje z ljudmi pogovarjam, ampak šalo na stran, ljudje smo v zgodovini razumeli, da je ravno hranjenje, lov, nek način nujnega dela sodelovanja. In takrat smo razumeli, da je seveda pomemben element ta, da če lovimo skupaj, če sodelujemo, potem dejansko razumemo to, da smo bolj učinkoviti in bolj uspešni. Zdaj, jaz moram reči, da se bom ravno v svojem doktorski dizertaciji ukvarjal z sodelovanjem in recimo teorija evolucije je gotovo govorila o tem in razloži, zakaj v bistvu tudi na nek način človek je sposoben sodelovanja in bi na nek način mogel sodelovati. To je zelo teoretska zadeva, videli boste, da sem v življenju veliko bolj naklonjen praksi, ampak teorija inkluzivnega fitnesa, ki se je potem preimenovala v teorijo o izboru v korist sorodstva, govori ravno o tem, ne, o funkciji reprodukcije in sicer, da je v bistvu uspeh v reprodukciji možno doseči direktno, se pravi, da se z dobro reprodukcijo širijo vaši geni, oziroma s povečanjem reprodukcije posameznika ali posredno, ko povečamo uspeh reprodukcije drugim posameznikom, ki pa nosijo naš enak ali podoben genski zapis. Skratka, gre za to, da tudi preko širjenja in reprodukcije v bistvu bi v svoji naravnem elementu mogli razumeti sodelovanje. Zanimivo je, če opazujete še nekaj drugih širših konceptov glede sodelovanja, opažate neke trende, predvsem tega, da je v bistvu sodelovanje res neka zadeva, ki se pojavlja v svetu. A se bo obdržala ali ne, je vprašanje. Ampak če se dotaknemo teme, s katero sem se jaz ukvarjal malo več v svojem študijskem času in sicer mednarodne razvojne pomoči oziroma sodelovanja, vidimo, da se tu celo beseda, termin spremeni. In sicer včasih je veljala, da je to mednarodna razvojna pomoč, govorimo pač o mednarodni razvojni pomoči in hkrati seveda tudi o humanitarni pomoči.
Pred leti so se ljudje, ki se s to tematiko ukvarjajo na konferenci, dogovorili, da je to zastarel termin in da to ni več termin, ki je v uporabi, ampak da se mnogo bolj in pogosteje uporablja mednarodno razvojno sodelovanje. Družbena odgovornost in socialno podjetništvo sta dve tematiki, ki se v zadnjem času vse bolj pojavljata med nami, tudi v akademskih sferah. Družbena odgovornost in socialno podjetništvo si upam reči, da temeljita v neki osnovi na sodelovanju in razmišljata o tem, kako lahko ena in druga povezuje nekaj, da gre v boljšo prihodnost vse skupaj. Zdaj pa, mi lahko seveda v sodelovanju razmišljamo zelo znanstveno. Ampak po drugi strani si upam trditi in zatem stojim, da nam sodelovanje ponuja vsakdanje življenje. In temeljno vprašanje je, a mi te zadeve zaznamo, vidimo, slišimo in a razumemo priložnost, ki se nam pojavi, jo, če hočete, izkoristimo in sprovedemo nek način sodelovanja. To je zelo preprost stavek, ki ga je meni postavila moja babica. In sicer na enem od najinih kosil je malce jezna vrgla časopis na mizo in je rekla, Žiga hudiča, kaj je to www. Rekla, kje je ta trgovina, kje jaz to lahko kupam, kam moram iti. In meni je bilo v bistvu to šokantno vprašanje, če smo prej poslušali, da smo diskriminatorni do drugačnih, sem ugotovil, da v bistvu nehote postajamo diskriminatorni do tistih, ki jih imamo najraje. Jaz bi lahko to preslišal in bi rekel, babi teži, pač ne razume, stara je. Mene pa to posadilo eno seme, da sem rekel, ej, kaj pa lahko naredimo mladi za starejše preko sodelovanja, preko medgeneracijske solidarnosti in pokažemo, da nam ni v bistvu vseeno za starejše. In na ta način smo spletali največji prostovoljski medgeneracijski projekt v Sloveniji, ki ga verjetno poznate, to je Simbioza, ko so letos že tretjič zapored mlajši učili starejše osnov uporabe računalnikov. Zdaj, če se dotaknemo preteklosti tega projekta, je gotovo prav, da na nek način rečem v tem momentu hvala vsem tistim, ki so pomagali, da je projekt zaživel. Ta projekt namreč ni moj projekt, ni projekt Zavoda Y, ampak je projekt širše družbe in širšega sodelovanja. In če ne bi bilo vseh prostovoljcev, ki so sodelovali, če ne bi bilo vseh lokacij, če ne bi bilo vseh pokroviteljev, vseh podpornikov, potem se Simbioza ne bi zgodila. In trdim, da je temelj uspeha Simbioze ravno v razumevanju procesa sodelovanja in o tem, da če ljudje sodelujemo, lahko več dosežemo. To so številke, ki govorijo o uspehu projekta v prvem letu, ko je na 230 lokacijah 2413 prostovoljcev učilo 5706 udeležencev in moram reči, da je bilo zadovoljstvo starejših izjemno. Zdaj, to je stara zgodba Simbioze v smislu tega, da smo želeli preko računalniškega opismenjevanja povezati mlajše in starejše. To je uspeh leta 2012, ko je bilo več lokacij, ko je projekt še bolj zaživel in ko se je zgodilo to, da ko so starejši želeli, da ga še enkrat ponovimo, smo se odločili, da ga spravimo v strateško razmišljanje in v dolgoročno sodelovanje v družbi. Zdaj, letošnje leto prinaša neko novo podobo, neke nove zadeve. Jaz moram reči, da sem vesel in ponosen, da smo podarili tri rekorde. Zdaj, prvi rekord, ki govori o sodelovanju, je ta, da je bilo največ lokacij. 326 lokacij po celi Sloveniji. To pomeni, da si ljudje očitno želijo sodelovati, ker lokacije so prostovoljne dale to priložnost in možnost vsem nam. Drugi rekord, ki meni daje upanje v teh težkih časih, v teh časih, ko ljudje morda tudi več ne verjamejo v mlade ljudi, je to, da je bilo največ prostovoljcev do zdaj. 3526 prostovoljcev po celi Sloveniji je za mene dokaz, da mladim ni vseeno za prihodnost, jim ni vseeno za družbo in so za razliko od mnogih starejših, ki govorijo o teh zadevah, svojimi dejanji pokazali, da
želijo ustvarjati medgeneracijsko družbo. In tretji, meni najljubši uspeh oziroma rekord je ta, da je bil najstarejši udeleženc star 99 let. To pomeni, da za učenje res ni nikoli prepozno. Zdaj, mi smo zaradi tega, ker smo štartali zadevo, ker sem slišal mojo babico, uspeli postaviti sistem, ki ga razvijamo zdaj v trajnostni model, in sicer v tri segmente, v simbioza šole, simbioza mojstre in simbioza medgeneracijske centre. Mi smo v avgustu oziroma v septembru odprli v Ljubljani 240 kvadratov velik medgeneracijski center. Želimo, da simbioza šole pomeni nadaljevanje simbioze, da se to sodelovanje prestavi v šole, v lokalno okolje, da mlajši še vedno prostovoljno učijo starejše in da je prvi stik z računalnikom brezplačen. Želimo razviti simbioza mojstre, kjer pozivamo starejše, da je medgeneracijsko sodelovanje to, da ponudijo možnost mladim, da se zaposlijo. S tem razvijamo en nov poklic skrbnika starejših z IKT tehnologijo in verjamemo, da bo lahko v tem segmentu se zaposlili v prihodnosti kar nekaj mladih ljudi. Jaz sem ponosen na to, da je simbioza dobila nagrado Evropskega parlamenta Državljan Evrope, da je simbioza bila v avgustu predstavljena v Šanghaju in da se trenutno s 17 državami po svetu pogovarjamo in iščemo model, na kakšen način mi lahko simbiozo kot slovenski produkt širili mednarodno in s tem kazali, da je medgeneracijsko sodelovanje univerzalen jezik. Ko smo mi to izvedli v Šanghaju, kjer nihče ni slišal prej, kaj Slovenija je, si danes predstavljajo Slovenijo tisti starejši, ki so bili na izobraževanju kot državo, kjer mladi in starejši znajo sodelovati. Je to država, kjer mladi radi naredijo nekaj za starejše in se dobra beseda o Sloveniji širi na ta način naprej. Sami presodite, a je to dobra promocija Slovenije ali ne. Zdaj, moj uspeh je to, da je moja babica s tabličnim računalnikom na Facebooku, da se zabava, da se zabavamo mi. Jaz nikoli nisem rekel, da bo ta zgodba nadomestila najina kosila. Še vedno grem rad tja na kosilo, še vedno se z babico rad srečam, ampak je na Facebooku odkrivana v svet, razume, kaj je YouTube, razume, kaj je Facebook, ve, kaj je lajkanje, skratka, en nov segment njenega radovednosti smo s tem odprli. Zdaj, jaz moram priznati, da ko veliko sodeluješ in ko razmišljaš o tem, da bi sodeloval in povezval, je naša družba zelo naravnana na to, da si vsak sprašuje, kaj je zadej. Enostavno več ne verjamemo, da je delati dobro lahko želja posameznika v tej družbi. In to je tisto, kar me pa skrbi. Kam smo mi to družbo pripeljali? Da za čisto vsako stvar, ko je nekdo dobro naredi, se razmišlja o teorijah zarot in se sprašuje, kaj je zadej. Jaz sem na to, kar se je dogajalo in ker vse prevečkrat bi radi vse popredalčkali in potem prispevajo mediji svoje, ko pišejo take in drugačne stvari, v zadnji moji kolumni v Šolskih razgledih, ki sem jih prinesel danes za vas, zato da vidimo, da obstajajo tudi pozitivni časopisi. To je časopis, ki ga v šolski prostor dobivajo šolniki, ki ima veliko vsebine in bom res vesel, da vsak odnese en izvod domov. Jaz moram reči, da pišem noter kolumne in ta je bila moja zadnja. En odsek, naslov je imel sicer malo bolj pesimističen, utrujen sem, ampak konča s tem, da v meni se eno obstaja to upanje, da se dobro z dobrim vrača in da je čas v bistvu na naši strani. In ja, jaz močno verjamem, kdaj tudi v pravljice lahko rečete, da sem naiven, ampak verjamem, da bodo nekoč si zlobni, egoistični gargameli in pritlehne čarovnice zavedno zaspale. In da je pač ta utrujenost samo stvar, da se mi malo bolj prebudimo. Zdaj, kar se tiče sodelovanja in če se vrnem na sodelovanje še iz simbioze, ki je pač konkreten primer, si upam trditi, da je ponavadi sodelovanje dolgoročen proces. Da rab idejo, ki pa se mora spremeniti v neko pobudo v smislu tega, da ideja ni dovolj. In da je vprašanje, kaj z idejami, ki jih imamo, naredimo,
in kakšen proces je potreben za to, da ideja rata v bistvu konkretna stvar. Zdaj seveda, ko govorimo o sodelovanju, ne moramo mimo interesa in se sprašovati, na kakšni podlagi interesa v bistvu se sproža sodelovanje. Zelo ključna zadeva za sodelovanje je zaupanje. Upam si trditi, da je pomembna iskrenost in na koncu, da tisti, ki sodeluje, mora znati biti hvaležen in skromen. In upam si trditi, da je verjetno sodelovanje najboljši krotilc našega ega. Zdaj, jaz se bom probal v doktoratu ukvarjati z eno zadevo in sicer, da bi postavil na nek način lestvico sodelovalnosti. Če imamo lestvico konkurenčnosti, če imamo vse sorte lestvic, zakaj pa ne bi naredili neko lestvico sodelovalnosti, ki ima eno osnovno vprašanje, s kolikimi ljudmi si sodeloval. In ko govorim o vprašanju neke družbe, seveda ne moram mimo tega, da predvsem verjetno politika, sploh pa slovenska politika, ustvarja eno podstat, ki verjetno terja neko zahtevo in sicer zahteva je zelo preprosta in sicer pravi ne deliti več te države. Mi smo to državo spravili v sistem, kjer delimo po strani, levi in desni, po barvi, na črne, bele, rdeče in zelene. In zadnja zadeva, ki jo celo želi slovenska politika na nek način narediti, je, da bi sprožila medgeneracijski konflikt, želi deliti tudi po letih. Zdaj, če že tekmujemo, pol je vprašanje, zakaj ne bi tekmovali z najboljšimi državami. Če že hočemo deliti, pol delimo na to, kdo kaj naredi, kdo ne naredi in probamo iskati sodelovanje. Tole je zadnja knjiga, ki jo je napisal Haidt in sicer Pravičniški um, ki ima zelo zanimiv podnaslov. Zakaj dobre ljudi ločujeta politika in religija? Zelo priporočam to knjigo in mislim, da je v konceptih razmišljanja pomembna zadeva. Recimo, on je predlagal v enem svojem intervjuju, da bi bilo zelo super, da bi poslanci ne sedeli po skupinah, se pravi ene stranke, ampak da bi sedeli mešano in da bi bili primorani sodelovati. Jaz moram reči, da verjamem v take out of the box ideje, kjer iščemo neke rešitve za to, da se svet na nek način spreminja. Zdaj, vi boste lahko trdili, da morda sodelovanje ni zanimiv koncept. Pa sem prašal vsevednega strica Googla, kaj prav on. In sicer sem pogledal, koliko je zadetkov, ko vtipkate sodelovanje. Pa boste rekli, v redu, številka. Pa sem pogledal, koliko je ta številka, če vtipkate tekmovanje. In je številka manjša. Pa mi boste rekli, ja, ker ni tekmovanje kontra sodelovanju, bi mogel bolj v konkurenco iti. Sem v tipku konkurenca. In potem boste rekli, ja, ma konkurenca in konkurenčnost ni isto in sem v tipku še konkurenčnost. In vas seveda sprašujem, če hočemo vedno samo tekmovati in se mi zdi, da je veliko boljše, kot da skušamo z nekimi našimi argumenti zmagati, razmišljati o tem, a lahko sodelujemo. Jaz ponavadi z ljudmi, ki se skregam, mi je najboljša terapija, da se vprašam, zdaj sem se skregal, sem svoj ego na filu, kaj pa lahko zdaj naredim za to, da bi vsem z njim naprej sodeloval. Ljudje, ki se ne strinjajo z mano, imajo verjetno nekaj zanimivega men za povedati in jih verjetno jaz zaradi takih in drugačnih razlogov ne slišim. In ja, jaz si upam trditi, da je sodelovanje povezano zelo seksi besedami. Z upanjem, s prijateljstvom, z objemoji, z veselji, s ponosom, srečo, s prihodnostmi. In jaz mislim, da sodelovanje gotovo prinaša neko bogatstvo. Jaz si upam tudi trditi, da je v življenju pomembno, da imamo tri stvari. Oziroma, da nas najbolj zaznamujejo tri stvari. Ljudje, ki jih srečamo, knjige, ki jih preberemo in konec koncu ideje, ki jih na nek način uresničimo. Jaz moram reči, da ko delujem v tej družbi, razmišljam o nekih konceptih in probam s svojimi projekti spodbujati neke koncepte sodelovanja. Srčna knjiga mojega življenja je ena izmed mojih zadnjih zadev in sicer je to knjiga, ki bi rada spodbudila medgeneracijsko dediščino. Ni knjiga, v kateri pišem jaz v življenju, ampak je knjiga, ki jo ponujam predvsem starejšim, da razmišljajo o svojem življenju in noter napišejo svoje misli, ki jih pustijo
ljudem, potem sorodnikom, ki ostanejo za njimi. Ker kaj se zgodi, ko ljudje odhajajo? Tako tipično slovensko je, da se za njihovo dediščino pol med sabo še skregamo. In kaj res ostane za ljudmi? Je bilo tisto vprašanje, ki se meni pojavilo in sem rekel, zakaj ne bi ta modrost ostala v nekih knjigah za nami. Jaz bi si blazno želel slišati oziroma prebrati, kaj si v življenju mislil moj pradedek. Te priložnosti in te možnosti nisem imel in morda je ta knjiga en tak proces. Jaz mislim, da sta ključna dve vprašanje in sicer, kje lahko pomagam in kaj narediva skupaj. In zdaj zelo za konec si želim, da bi glede sodelovanja se zmenil, da bi to postal proces, ki ga ponavljamo zelo iskreno in srčno. Vsak posameznik, pa ne toliko zaradi besed, ampak predvsem zaradi dejanj. Jaz si upam trditi, da če bi to res vsi Slovenci naredili, bi v pol leta Slovenija postala država, kjer bi vsi radi živeli. Bi bila to država srčno srečnih ljudi in takrat bi verjetno razumeli to, kaj nam hoče povedati nekdo, ki je besedo ljubezen dal v obliki mednarodne besede love v ime naše države. In če razumemo tudi to, da se beseda love skriva tudi v besedi človek, je verjetno odločitev v naših rokah. Seveda ima slovenščina še dvojino in mislim, da je vse skupaj poklon narave, ki pa je pogosto na nek način nočemo razumeti. Jaz upam, da sem vas prepričal, kajti osebno verjamem, da ravno sodelovanje lahko spremeni ta naš svet na bolje. Hvala.